Zdaj ti samo skozi mojih rok, idi kontra mojih rok, pa se primi za glavo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Jutro je, mi smo se zalastali. Zdaj, jaz smo se zalastali, Liamčka bomo nesli dol. Varstvo, babici pa dedeki, ker danes je dan, kako se reče, pregleda? Dan prvega pregleda pri zdravniku za, oziroma pri ginekologu za dojenčka. Bomo videli, kaj se dogaja. In danes vam bom lahko podal vse tiste podatke, ko ste spraševali v komentarjih, koliko je noseča, kdaj bo imela rok. Danes vam dam podatke, zdaj pa gremo mi lepo. A ja, zunaj je pa apokalipsa dobesedno. Koronavirus pa še sneg. E, to kako gre sneg zunaj. Ko bo te zdaj božiček prišel? Nikoli si nisem mislil, da mogo pometati audija. Zmetlo. Snega je toliko gor na haubi, daj. Takle, zale sma tule v Bistrico prišla. Sma šla k zdravniku in mene so vunda gnali, ker ne smeta po dva hoditi, ne. Te pa je šla sama zdaj naprej. Rekl sni naj kaj posneme, če bo, ne vem, ne upa vlogirati ona, ne vem zakaj ne. Malo spodbude, dajte v komentarje, da bo še ona začela malo vlogirati, ker ne upa. Jaz pa ne morem biti zravno, da bi vse posnel. Vse informacije bote pa dobili zale, za par sekundic, evo. Baaaaaa, smo že nazaj. Sančo? Je dobila slikice. Iiii, kako se že lepo vidi. Prav videla sem, kako se je premikal, pa rokice, pa nogice. Kaj, fantek, punčka? Ne, še še ve. Punčka ali fantek, nekaj je. Ne lulike, pa ne luleka se še navi. Rokice tam. Tak je delo, tak. Nogice tam, popkovina tam, glavica tam. Je pa rekel, da vse lepo zgleda, pač da ni videti, da bi bilo kaj narobe. Kje da imaš rok? 26.10. Kje da je imel Liam? 27. Ne. 22.9. se je rodil, imel je pa 7.11. je imel. Te pa hitro za domov, Liamčko. Je, kaj snegeča. Zabitli, kaj je božič. Ja. Božični prazniki, ko smo vsi doma, veš, pa sneg zude. Sam kada je hudo nevarni virus razhaja na mis božiček. So res. Tak, zdaj smo pa končno doma, da vam nekaj jaz malo pokažem. To so slikice. Liamčkovega brateca ali pa sestrce. To dobi vsaka nosečnica. To so pa tudi cel kup papirjev, revij. Tak, da bo Sanja imela kaj zadelati zdaj med karanteno. Z vlogi bojo vsake 3-4 dni updatani oziroma postani gor na YouTube. Če čejte med vsak danjo informacijo, kaj se pač dogaja v našem življenji, followajte mene na Instagramu, tule je moj Instagram napisan, tu je pa Sanjin. Tak da oba dva zdaj ful veliko storijo objavljama. Ite pa naj followajte, pa bote lahko gledali, kaj čejte. Točo tak, bote imeli informacije in ne bote rabili sprašovati, ker bote updatani vsaki dan. Liamček, jel? Le. Tuto. Teta. Teta. Teta, spet je teta. Sestrica je. Ali pa bratec. Sestrica ali pa bratec. Jej, reci. Jej. Kak je bilo feeling, ko si šla v karanteni k doktorom? Vaj vse. Torej, kak zgleda, ko greš dan danes, ko je koronavirus tak v razhajanju ginekologu, ne? Ko priješ do zdravstvenega doma, ne? Imaš prvo tam te dva počakata, ko sta cela zamaskirana. Mene so kar nagnali, smo je vrit spehali. Tinjaš, kaj tu delajo, bio. Prvo ti zmerijo telesno temperaturo, pol si moraš rokice razkužiti, pol pa moraš dati si masko na roko. In ko si vse to opravil, greš lahko naprej. Medtem sem je pa jaz SMS-e pisal, prosim Sanja, snemaj, da mi lahko imel kaj gledalcem za pokazati ona pa. Ne bom pa, ne morem snemati, mene je sram. Pa biš kak je to, ko ležiš, pa imaš tam noge na razni pa. Bo si tak, let me take pictures of you. Ko gledaš. To so slikam. Jo pa mogla bi dokumentirati, reči, jaz sem vloge. Dajte malo spodbude v komentarjah, pritisnite like button, gremo s tem videom do 4000 lajkov, da bo Sanja vlogirala na 7 vlog. Ja. Ok, zadalje pojde. No, in pač potem sem tako prišla do njega, pač vsi zdravniki imajo gor maske,
Pa Nena se čaka v ambulantah, ampak je... Se jaz bi tudi imel masko, če bi. Can you not? No, potem je bilo pa tak, da pač me je vse pregledal, pa ultrazvok mi je naredil, pa bris mi je vzel, pa pol sem lahko poslušala srče kot ploda. Ploda, dojenčka. Sem lahko poslušala srčeka, pa pač povedal mi je, da je vse v redu, da vse zgleda super, zdaj imam pa naslednje preiskave pač čez par dni. Imam pol še, da mi bojo pregledali kri, pa urin, pa pač, da bo nohalna svetlina se še naredila. Neka, pač v glavnem, vsi pregledi bojo šli. Pa bolezn, pač če pogledajo, če je vse v redu. Točno, ja. Ne? V glavnem, tak je bilo, zdaj smo doma. Zdaj smo doma, v glavnem, nič kak bav bav, v glavnem, med karanteni si samo z masko dol, pa vsi tam te gledajo, kot da si najbolj kužen, je tak? Vse tak prav. Evo, in pol na koncu dobiš tole. Higica! Ja, mojega bratica, ali pa sestrce, lulje, pa lulike se ne vidi. Prav tak je cute, ko se prav vidi, kak dojenček miga z rukicami, pa z nogicami, pa... Ja, opiši še to, kaj miga. Ja, tak je. Je pomahal? Tak je delo. Pomahal je. Kiki family si je mislil, si mislil, joj, mami, snemaj me, da se pokažem gledalcom, ti pa nisi nič. O, pa noge narazen držala, pa gledala onega dohtara, kak je šlata. Slikico na Instagram post še enkrat. Followajte na Instagramu, Sanja je Pogen Loller. Pogen Loller. Hitro followajte na Instagram. At Kristin Grill ali pa at Juje Rauš. Njam, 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 nekaj se kuha. Kaj se pa kuha? Kaj je to? Kaj je to? Kaj je to neka župa? Ja, tvoja najljubša. Kaka? Najljubša tvoja. Kako meni? Da je cvetačna. Če je treba zelenjavo porabiti. Lijam je že pa kar 12 je ura, pa si še kar pijamici, ne? Moje fante, uživa v pijami. Tako smo se napapcali. Zdaj pa prije cajt spet za challenge, ker očitno imate radi challenge po komentarjah, ki jih pišete. Je tak, Sančo? Gremo nared nosečniški challenge, pregnancy yoga challenge. Če nam bo uspelo, ne vemo. Mama probala, pa bomo, ne? Le ovo, le ono, le ono. Ona se samo paše. Samo baše se. Čupa tvoja bro. Pjeh pa klabase, pa se baše. Tikar papcaj, tikar papcaj. Nijam ček, ti pa tudi pridn bodi, mi bomo pa šla zelo trenirat. Jogo. Lejte, lejte, malo prej je sneg šel zunaj. Na enkrat ga ni nikjer več. Vreme v Sloveniji. Da bomo vrja to podvoježi, se nam Sanja poškodovala. Se to hitro prije do injury. Prvo je, kjeri. Prvo je pa, da jaz počepnem, ne znamo tudi dati ramo. Fak, je že 20, tako niče ni. Oh god. Tak, zdaj pa se moš ti izkljuditi prepodne. Oh. A prvo je ratala. Sledo naslednja. Giš na roku pa na obej dvej kolena, pa jaz tako podržim. Ok, dol na koleno. Tako, to koleno, ja. Tako pa bolje, prvo je ravno biti tak, ja. Jaz pa bolje. Tak, pa tak. Kako tam pomaga, dojenčko? Ne, najprej šejkaš. Sejma, sejma. Zdvima, pa se držima, pa... Držima, pa vsak manj pravne noge boš kaj. Ok. Drugo nogo pa skrčiš. Sorry, baby. Mislim, da je dojenček nikol moj. Da, navarno, to ni joga za dojenčke, pa za nosečnice. To bi najbolj sproščujoče. Ti moš biti na tleh, pa mene moš na nogah gori dvigneti, pa jaz... Jaz na hrti, pa... Ne, sem kaj špakle, pak je bom. Kaj bom počela, če kaj splezala. Ti veš, da jaz nijam ravno, teže, ne? Ne, se nam špada nikamo, sem leč, po žgad se z glavo, po midi ne moš. Pomred. Da se me tako trimi, lop, inaj. Zdaj pa... Zdaj pa zelo nogo se zadi, za moje kolino. Tak, jaz zadi za kolino. Za kolino se mi, za faktaj. Pa meditiraj. Slednja noga je stegena, tota pa gre nazaj. Za boke, ne za trep. Stegne roke. Ja, kako morem za eno roke? Ni spela moje, no? No ni bilo. Ni. Si naredila, mislim da. Ja, samo noge nije šlipše, da bi tako naredila. Ta zadnja, da je vidno, če nam poratala. Ti se treseš. No, se treseš, normalno sem. Ja, no.
Evo, suprca. Okej. Okay. Lijam. Lijam, ni varno tu. Dobre, nekje lijam. Čekaj. Mislim, ti moraš samo nazaj na njih, počasi. Tak. Nebo? Drži me. Ja, na komov. Tak? Zdaj ti moraš iti samo skozi. Zdaj te moram tak držet, ja? Zdaj ti samo skozi mojih rok, idi kontra mojih rok, pa se prime za glavo. Malo na moja rata, dobre. Zdaj smo se pa res namatrali, sma se namatrala. Nekaj je bilo nosečniških yoga challenge-ov, nekaj pa akro joge, tak da. Morate priznati, da nam je ratalo. To je to za današnji vlog, upam, da ste uživali. Za nosečniške informacije vas obveščamo skozi. Tako smo rekli, followate na Instagramu, Kristjana in Sančolo. Pritisnite zvonček, naročite se in ciao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over